Splošna pismenost današnjega prebivalstva omogoča, da se večina ljudi individualizira kot osebni posamezniki in ima možnost visokega osebnega kultiviranja. Branje je eden od glavnih načinov izobraževanja in osebnega oblikovanja. Zavedajoč se tega, da je dobro razvita bralna pismenost zelo pomembna za vsakega posameznika, je Mestna knjižnica Kranj leta 2008 pričela z organizacijo bralnih srečanj za starejše v Domu upokojencev Kranj in z bralno skupino Modrina v Mestni knjižnici Kranj. Bralna srečanja so namenjena dvigu bralne kulture, ohranjanju lokalne kulturne dediščine, pridobivanju in ohranjanju kompetenc ter socializaciji udeležencev. Temeljijo na prebiranju leposlovnih odlomkov in del, spoznavanju in ohranjanju kulturne dediščine, spoznavanju in ohranjanju ljudskega izročila, razvijanju bralne kulture, kreativnem pisanju, spodbujanju zanimanja za novosti na knjižnem trgu, medgeneracijskem sodelovanju z odraslimi, osnovnošolsko in srednješolsko mladino. Projekt Modro brati in kramljati je bil modro zastavljen projekt že od samega začetka. Mestna knjižnica Kranj se je v skladu s svojo strateško usmeritvijo v promocijo branja in pismenosti odločila za sodelovanje s prostovoljci. To nam je omogočilo, da smo projekt tako razširili, kot ga sicer z našimi lastnimi zaposlenimi, z lastnimi kapacitetami ne bi nikoli mogli. To sicer ni edini projekt za spodbujanje branja v knjižnici, je pa morda najbolj izpostavljen projekt. Zelo smo veseli, da ga je tudi Mednarodna zveza za pismenost prepoznala kot vzoren, vzorčen projekt in ga tudi nagradila. Glede na to, da smo kadrovsko in finančno okrnjeni, smo k sodelovanju povabili prostovoljce, ki bi bili pripravljeni voditi bralne skupine. Zanje smo v sodelovanju z Inštitutom Antona Trstenjaka s profesor dr. Jožetom Ramovšem izvedli 60-urno izobraževanje, ki je trajalo več kot 1 leto. Ob zaključku le-tega je vsak prostovoljec imel formirano skupino, ki jo je bil sposoben voditi samostojno. Imamo res krasne bralke, strastne, ognjevite, zelo razgledane, tako da treba paziti, kakšno literaturo zbiraš, da si res ne ostajaš na neki kvaliteti. Zbiramo različne tematike, zato da se potem lahko tudi z nekimi osebnimi izkušnjami, ki jih ima vsaka od nas, lahko, bom rekla, pouči ali pa razširi nek obzorja posamezne bralke, udeleženke. Če veš, zakaj si tukaj in se potem tudi na to pripraviš, ker jemliš to kot neko obveznost in pa tudi neko spoštovanje do bralcev, da prideš z nekim ciljem pa z neko voljo in pa željo potem, da dobro odpelješ srečanje in da gremo iz srečanja za kanček bogatejšega. Srečanja so odlična. Se prijetno počutimo, se nekaj naučimo, malo pokramljamo, malo nasmejemo, pa še tudi včasih malo posladkamo s kakšnim sladkarijem na mizici in je zares je lepo. Ko zagledaš ti nasmejane obraze, ki te prvič vidijo, ker jim še nič nisi dal, sam prišel si, je to neverjetno. To je res tako lep odnos in vidiš, kako jih razveseliš. Ni važno, kaj jim bereš, kaj se pogovarjaš, samo da si in je res nekaj neverjetnega. Z organizacijo bralnih srečanj smo v Mestni knjižnici Kranj želeli opozoriti, kako pomembna je bralna pismenost v vseh življenjskih obdobjih, da je branje koristno, da nudi užitek in da vključevanje v bralno skupino pomeni nenadomestljivo druženje in socializacijo. Vabimo vas, da se udeležite naših iskrivih srečanj v družbi dobrih knjig in prijetnih ljudi.